Znova pozdravljeni v novičkah. Kar začnimo s kratkim povzetkom zadnjega tedna. Vse več mejnih prehodov je zaprtih, medobčinske migracije so prepovedane, vsak dan znova slišimo, da je zbiranje in gibanje po javnih površinah še bolj prepovedano kot prejšnji dan, vsak dan se preko konzularnih služb v domovino vrne vse več Slovencev in vlada je sprejela intervencijski megazakon, s katerim bo skušala pomagati prizadetim podjetjem in posameznikom zaradi koronavirusa. Drugače pa je vse normalno. Razen da ni. Vse več glasov je proti strogi socialni izolaciji. V Sloveniji se povečuje nasilje v družinah, saj žrtve zaradi vezanosti na domače gospodinjstvo ne pokličejo modrega telefona in podobnih številk s klicu Siri. V drugih državah se beleži več kaznivih dejanj, saj so ulice prazne in kriminalci lahko delujejo nemoteno. In lahko se strinjamo, da si vsi želimo manj politizacije in več strokovnega mnenja v javnosti. Nekoč je nekdanji premier Miro Cerar izjavil: "Sem Slovenec, ne jamram, ampak iščem rešitev." No, prejšnji teden smo na novičkah jamrali, da imamo preveč šolskega dela. Ampak danes bomo spet jamrali in tokrat o tem, kako smo osamljeni, izolirani od sveta in depresivni. Prav s tem namenom je z nami naš posebni korespondent in vloger, dijaški strokovnjak za podeželske posledice izolacionizma, Francelj Dolenc. Francelj, se slišimo? Moje ime je Francelj, po domače Franc, za prijatelje Patrik. Odkar nam je vlada prepovedala sprehajati se iz ene občine v drugo, se je pa kazalo precej večje zanimanje za gozdne meje. Ampak tle nas dosti bolj skrbi nacionalizacija družinskih zalog šnopca. Imeli smo pa srečo, ka pa zeba ni dosegla ne hršk ne češpelj. Razlog, da ne nosim maske, je pa to, da imam kar dobro varnostno razdaljo. Vsaj ene 500 metrov do prvega človeka. Sicer pa tle je večja možnost, da bom srečal medveda, kakor pa policaja. Se pa je naše gibanje omejilo, predvsem na travnike in gozdove. Povečal pa se je promet na relaciji kavč-hladilnik, kavč-špajza. Morbidnost in monotonost razbijamo s sprehodi v naravi. Poskušamo se zabavati, igrati družabne igre, pri tem pa ohranjati priporočeno varnostno razdaljo. Moja še vedno 500 metrov. Trenutno je to najbolj zanimiva stvar, kaj jo lahko imamo. Gozdna potka, drevo, pa malo trave. Dokler še lahko zapuščamo hiše, bo vse fredi. Dokler imamo trava, ki jo lahko kasimo, drevje, ki ga lahko obrezujemo, pa vrtave, ki jih lahko prekopavamo, se bomo že še nekako znašli. Sonček sije, dežek gre, Dolenc ga pije. Na zdravje, do naslednjič. Da pa vam v tem obdobju ne bi bilo dolgčas, smo za vas pripravili nekaj vzpodbudnih nasvetov za zabijanje časa. In tukaj so. 5041, 5042, 5043, 5044, 5045. Okej, to je moje. In kupim. Evo.
prejšnjo oddajo smo dobili nekaj komentarjev, da je bila preveč duhamorna. V želji, da danes ne bi bilo tako, smo pripravili fake news program ali program lažnih ali izmišljenih novic, ki bi vas moral malce nasmejati, malce pa tudi prestrašiti, se pokaže stanje nekaterih aspektov naše družbe v tem obdobju. Izvedli smo kratko javno anketo, da bi izvedeli javno mnenje o tem zares čudnem času. Na prvo vprašanje, kako se počutite, vas je 30% odgovorilo solidno, 6% dobro, 12% slabo, 0,1% očitno ne ve, kako se počutijo in kar 51,9% je na to vprašanje odgovorilo, če smo preživeli italijansko okupacijo, bomo brez problema še koronavirus. Populacija se stara. Na vprašanje, koliko si mislite o vladnih ukrepih glede epidemije, se je večina odgovorov gibala med nič, malo in ne vem. V manjšini so bili tisti, ki o tem razmišljajo preveč in presenetljivo dosti Slovencev o tem razmišlja le takrat, ko so na WC-ju. Na naš razpis za uradni slogan epidemije smo dobili kar 10.000 predlogov, a tu je naš izbor le 2 najboljših, ki se po našem mnenju dobro prikažejo slovensko javno mnenje. Prvi je, korona ni avtohtona, Slovenijo Slovencem, drugi pa, smrt koronavirusu, svoboda prehladu. Spet, populacija se stara. Za zmagovalni slogan lahko glasujete do konca naslednjega tedna. S tem se za danes poslavljamo in vas znova opozorimo, ne verjeti vsemu, kar vidite in slišite, in kar je najpomembneje, ostanite zdravi. Nasvidenje. Pa jaz sam upam, da nam v kakšen graben se zapletel.